Živel je Bogatin, ko ji je bil greh koncu z njo, je poklicala svojo edino hčerko k postelji in ji takole govorila. Ljuba hčerka, ostani pridna in dobra. Ohrani zvest spomin name in na mojo ljubezen. In jaz ti bom v mislih vedno pomagala. Nato je zatisnila oči in umrla. Deklica je vsak dan odhajala na mamin grob in jokala, ter ostala pridna in dobra. Ko je prišla zima, je sneg z belim prtičkom pokril grob, in ko sta spet prišla v deželo sonce in pomlad, je vzel Bogatin novo ženo za mamo. Ta žena je pripeljala 2 hčeri v hišo, ki sta bili zalih in belih lic, a grdih in črnih src. Tedaj so napočili hudi časi za ubogo pastorko. Da bi ta avša prismojena sedela pri nas v sobi? Kdor hoče jesti kruh, si ga mora zaslužiti. Ven s kuhinjsko deklo. Odvzeli sta ji njene lepe oblekice, jo oblekli v raševinasto staro krilo, ter ji dali lesene cokle na noge. Poglejte si to našo ošabno kraljično. Kako je zala in mična. Sta se zasmejali in jo odvedli v kuhinjo. Tam je morala od jutra do večera opravljati težaška dela. Vstajati zgodaj pred zoro, nositi vodo, kuriti peč, kuhati in pomivati. Vrh tega sta ji prizadevali sestri, kar sta si mogli hudega izmisliti. Jo zasramovali, ter ji stresali lečo in grah v pepel, da je morala sedeti in ju spet izbirati iz pepela. Zvečer, ko se je do smrti nagarala, ji niso dovolili v posteljo, marveč je morala zraven ognjišča leči v pepel. In ker je bila zato zmerom vsa zaprašena in umazana, so ji rekli Pepelka. Naneslo je, da je hotel oče nekoč na sejem, pa je povprašal pastorki, kaj naj jima prinese. Bisera in dragulje. Pa ti, Pepelka, kaj bi imela ti rada? Prvo vejico, očka, ki ti bo na poti domov ošvrknila klobuk. Odtrgaj zame. Res je nakupil za pastorki lepih oblek, biserov in draguljev, in ko je na povratku jahal skozi zeleno hosto, ga je oplazila leskova šiba in mu odnesla klobuk. Odtrgal je vejo in jo vzel s seboj. Ko je prišel domov, je dal pastorkama, kar sta si želeli, Pepelki pa je dal leskovo šibo. Pepelka se mu je zahvalila, odšla na mamin grob in zasadila šibo vanj, ter tako hudo jokala, da so lile solze nanjo in jo zalivale. In glej, šiba se je prijela in se razrasla v lepo drevo. Pepelka je vsak dan po 3-krat hodila na grob ter jokala in se v mislih pogovarjala z mamico. In vsako pot je priletela bela ptička na drevo. In če je imela uboga deklica kakšno željo, je ptička spustila na tla, kar si je želela. Zgodilo pa se je, da je nameraval kralj prirediti slovesnost, ki naj bi trajala 3 dni. Na veselico so bile povabljene vse lepe deklice v deželi, da bi si njegov sin izbral nevesto izmed njih.
Ko sta pastorki izvedeli, da pojdeta tudi oni dve na slovesnost, sta bili kaj dobre volje. Poklicali sta Pepelko in rekli: Počeši nama lase, Osnaži nama čevlje in nama pritrdi zaponke. ker pojdeva na svadbo v kraljevi grad. Zraven pa je jokala, ker bi tudi sama rada šla na ples z njima. In prosila je mačeho, naj ji to dovoli. Ta pa je rekla: Kaj, Pepelka, tako zaprašena in zamazana, kakor si, pa bi rada na svadbo? Saj nimaš obleke in čevljev, pa bi rada plesala. Ko pa le ni nehala prositi, je rekla na vse zadnje: Prav, Pepelka, stresla sem skledo leča v pepel. In če v 2 urah pobereš vso lečo iz pepela, pojdeš lahko na ples. Tedaj je odšla deklica skozi dvoriščna vrata na vrt in zaklicala: Kratki golobčki, mile grlice, vse ve ptičke pod nebom, priletite in mi pomagajte izbirati. Dobro lečo v skledo odberite, slabo pozobljite. In glej, skozi kuhinjsko okno sta priletela 2 bela golobčka in nato grlice, in nazadnje je zasuštel cel roj ptic izpod neba, ki so se spustile okrog pepela. In golobčka sta pokimala z glavicama in začela pik, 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 pik. In potlej so začele še vse druge ptičke tudi pik, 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 ter jele izbirati v skledo vsa dobra zrna. In ni še minila ura, so že končale delo in spet odletele. Deklica pa je odnesla skledo mačehi in je vse vesela mislila, da bo zdaj smela iti z drugima 2 na svadbo. Ta pa ji je dejala: No, Pepelka, saj nimaš obleke, plesati pa tudi ne znaš. Samo smejali se ti bodo. In ko je hudo zajokala, je rekla: Če mi lahko 2 skledi leče v 1 uri izbereš iz pepela, pa pojdeš na ples. In si je mislila pri tem: Saj ne bo zmogla tega. ko ji je stresla 2 skledi leče v pepel, je deklica spet odšla skozi dvoriščna vrata na vrt in zaklicala: Kratki golobčki, mile grlice, vse ve ptičke pod nebom, priletite in pomagajte izbirati. Dobro lečo v skledo odberite, slabo pozobljite. In glej, skozi kuhinjsko okno sta priletela 2 bela golobčka in nato grlice in nazadnje je zasuštel cel roj ptic izpod neba, ki so se spustile okrog pepela. In golobčka sta pokimala z glavicama in začela pik, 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 pik. In potlej so začele še vse druge ptičke tudi pik, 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 ter jele izbirati vsa dobra zrna v obe skledi. In ni še minilo pol ure, so že končale delo in spet vse odletele. Deklica pa je odnesla skledi mačehi in je vse vesela mislila, da bo zdaj smela iti z drugima 2 na svadbo. Ta pa ji je dejala: No, kaj pa sitnariš, ko nič ne pomaga? Ne pojdeš in ne pojdeš z nami, ker nimaš obleke in ne znaš plesati. Sramovati bi se te morale. Nato je obrnila hrbet ter odhitela z doma s svojima 2 prevzetnima hčerama. In ko ni bilo nikogar več doma, je odšla Pepelka na mamin grob pod leskovo drevo in je zaklicala: Stresi, potresi se, ljubo drevo, vrzi name zlato in srebro. In ptička na drevesu ji je vrgla zlato in srebrno oblekico ter par z zlatom in srebrom izvezenih šoljčkov. Vse naglici se je oblekla in odšla na svadbo. Njeni sestri in mačeha pa je niso spoznale in so menile, da mora biti to kakšna tuja kraljična, tako prelepa je bila v svoji zlati oblekici. Na Pepelko še pomislile niso in so mislile, da sedi doma v nesnagi in izbira lečo iz pepela. Pa ji je prišel nasproti kraljevič, jo prijel za roko in zaplesal z njo. Tudi drugače ni maral z nobeno drugo plesati, tako da je ni izpustil iz rok.
In če je prišel kdo drug prosit, je rekel, To je moja plesavka.